Cik-cak, Matej Konaš. Zdaj zmer, da drugim kaj zadelati, meni hvala Bogu zaenkrat ni bilo treba še nič. Jaz sem 6 kilo deca pa. Dobrodošli že v 7. epizodi Vrnitev od pisanega. Prejšnji teden se je v delavnici oglasil Matjaž Jelen in skupaj s Tadejem obnovil kolotek. Poimenovali smo ga Jelenov del. Danes pa pridejo na pomoč še ene znane roke, v bistvu noge. Vse najboljše zate, vse najboljše. Pirčke zate. Hvala. Mislim, da morajo čestitke tudi kontra, ne? Ja. Vse najboljše. Hudi perčki iz Bele krajine. Res? Vizir, priporočam. Blackjack. Čau, dec, pa si. Kar pogumno noter. A to je pa tvoj tale? Ne. Nažalost ne. Ne, to vsak ne, njegov je noter. Jure Košer je šel ravno kar v delavnico. Jaz upam, da tako, kot je imel včasih v nogah, oziroma ima še vedno, bo imel zdaj v rokah. Dobrodošel v moji delavnici, v mojemu peskovniku, kle se mi igramo bolj cele dneve. Kakšen tebi drugački muska sede? Vse. Vse. Ti si bil neki v hip-hopu čas. Jaz sem zmer hotel biti hip-hopper, to mi je bilo tako top. Še zdaj študiram, da bi mogoče včas pustil to, pa šel repat. I don't know what you heard about me. But if you can't get a dollar out of me. Cik-cak, Matej Konaš, Košir je pripel, ker bi rada boli vas čim prej na cesto bi zapel, bova midva zdaj zagrabila, bova platiti je napadla, bova mogla pohiteti, ker mora rok ta ujet, heca tukaj ni, Slovenija čaka na projekt. Jure, jaz ne vem, če švasaš hitro, švasaš ful počas, časa nimamo veliko, bo treba stopati bolj na gas in ker vem, da smučeš hit potem še švasiti kot jaz, da Slovenija to vidi, da vidijo, to znaš. Evo. Tale kos je kos, na katerem posedi sopotnik. Mi da ga mečkam pripela, malo ga opasala, ga prevarila, pa ga še malo skladom potolkla. Tole. A si kdaj varil, Jure? Sam. Vladaš pa. Obladam ne, sam varil sem. Pa je stvari, če se nastavljam, vse nastavljam. Stisneš knof, ko bom imela pripravljena, koncentriraš na sredino, pa ta krogec narediš, da zapeleš v podnjem in to. Pit, tle je v redu. Da, dobro. Smejet, pehar, sem že zjebal. Veš, kaj je fajn, ne? Zdaj zmer, da drugim kaj zadelati, meni hvala Bogu zaenkrat ni bilo treba še nič. Tako se moraš postaviti, da vidiš, kje je žička. Takole bolj podhod delaš, boš lažje. Višje. Dobro. Jaz sem slišal, da ima danes en rojsten dan, pa nekaj sem obljubil že nekaj časa nazaj. Čakaj, sam tole za... Ne, naš čak, kar ustam. Se ne boš, hvala. Se ne boš še veliko dobrega, predvsem pa kaj dobrega, ne, boš malo dobro, boš povedal. Evo, sam moram cel plato povesti. Hvala. Da sem malo nervozen, veš. Kdo? Jaz? Ti? Ja. A so? Ma nisem nervozen, te vem, da so. Da so da pravi? Ja. Dobri so. Mitraške pekarne delajo dobre krope. Ni to? Jure, poštriš ti? Ne, jaz sem na... Jure na dieti, ja? Jure na dieti. Rihta borben komplet za na plažo pa to. Jaz sem za Jure tak, jaz sem pa njegov nasprotja. Si drugače veš, da pod 100 kg niso deci, ne? Okay. Sam povem. Jaz sem 6 kilo deca pa. No pa če se že predadejo v delavnici, zakaj ne bi naredil en hiter update glede bulja, zadeva zgleda takole v tem trenutku, ampak napredek je vidim, tukaj je prvi kos zunanje lupine in pri sestavljanju tega pa prešvasa mi je pomagal tudi Jure Košer, ki pravi, da ne, podobna stvar, kaj jaz, če bi šel kaj narobe, oni imajo nič pred tem. Hvala za performance. Švasati bi bilo odlično, že dolgo nisem in ko nekaj zašvasaš, je dober občutek, je dan lepši. Projekt je izjemen, projekt je res lušten in sem vesel, da sem del projekta, da ga podpiram in želim si, da nastane res tako, kot se je zgodba začela z obilico dobre volje in zajebancije, da se tako tudi nadaljuje in da bo ta kombi, da bo ta izdelek prinesel veliko, bi rekel, veselih uric
čim širši množici. Za tale Gorenc kar obvlada, no? Tele pikice. Ja, lej, vidi se, da ni prvič švasal. Kako smo zdaj na urniku? Ja, lej, mi smo, če misliš, ko smo po terminu, smo ene 2 tedna nazad, kar ni nič groznega. To je še čist. Ja, to v bistvu je čas, ki ga še celo lahko popravimo, če samo potrudimo. Smo pa tako, zdaj začnemo prve koloteke gor, da je od zadnje, tlele imava gor že ta prvi kos zunanje lupine avtomobila. Kar pomeni, da bo zdaj zelo hitro začel odbijati obliko. Se pravi, kaj je zdaj naslednji korak? Naslednji korak je drug kolotek, pol bomo že kar na oferti kopasali, prve blatnike pošvasali, poden prv, pol bomo na zadnje koloteke, pol začnemo počas lupino gor sestavljati. Skoraj smo že zmagali. Tako, na koncu posebno obvestilo. Na željo mnogih, ki bi se radi oglasili v delavnici in prišli pogledati, pomagati pri prenovi, bomo organizirali dan odprtih vrat. Kdaj bo to? Takoj, ko dosežemo 1000 naročnikov na YouTubu. Še čisto malo torej. Klikni subscribe.